Ejo, ob koncu leta, kdo je z vami? Ni več najmlajši, ampak človek, ki še vedno obeta. Pravijo me, kak si se dosem spet premikasto. Evo ga, znašel sem se še na enem podcastu. Ejo, check it out. Pravijo, kak si se tukaj znašel. Prišel večer v bajtu na podcastu s Tjašo. Valjda, kdo je ta hip-hop poznavalec? Človek repa, socialec. Poslušajte, berite in klikajte Večer za vikend, ker smo z vami in za vas tukaj vsak trenutek. Čudovito, najlepša hvala. Mišel, mislim, da je to najbolj izvirna predstavitev podcastov, uvod v podcast, ki smo jih imeli letos na Večeru, tako da hvala. Ja, nekaj, malo se mi je zapletlo. Ja. In to je bilo vse improvizirano, nič nisi vadil, ker sem te prej presenetila s to prošnjo. Ja, tako je. Torej, lepo pozdravljeni še uradno, to je Večerov podcast Večer za vikend, daljša različica našega dnevnega podcasta Večer je zjutraj, ki ga dostavljamo ob delovnikih in torej te podcaste lahko spremljate na vseh platformah za podcast. Danes pa torej z nami Mišel Ristov oziroma socialec, reper, slam poet, socialni delavec, Večerova osebnost leta 2024 in še kaj. Vsega tega še prideva. Dobrodošel. Hvala, lepo zdrav. Hvala res za ta uvod. Povej, torej zdaj si bil socialec, ne? Ker si nam odrepal, odkot to ime, sej malo te že poznamo, nekaj že vemo, ampak odkot to ime in kdaj razločuješ oziroma kdaj se predstaviš ali pa socialec, kdaj si Mišel? Ime ima že kar neke korenine, v času Irca. To je bilo res za tiste tam mlajše obdobje na internetu pred temi družbenimi omrežji. Mi je enkrat nekdo rekel, da sem amonim, kar pomeni v enem tem starinskem jeziku poln besed. Ampak so pol to vse krajšali na amo in pol je pač to obstalo. Pač takrat, ko smo nekako začeli repati, pa to smo pač imeli ta smešna imena, to je bilo preveč podobno Eminemu, pa še narobe so večinoma izgovarjali, tako da sem kar ostal amo. Socialec pa zato, ker sem socialni delavec po poklicu, pogovorno smo si vedno pravili socialci, pač tudi v času faksa že, tako da, hotel sem, da se nekako tudi to, kar drugače delam, pozna v tem imenu, pa takrat se mi je ful dobro zdelo. Zdaj se ti več ne zdi? Zdaj bi malo drugače mogoče se poimenoval, ampak takrat je bilo kar tako ful badass se mi je zdelo na nek način. In zdaj se je prijelo in zdaj moraš... Zdaj pač moram vztrajati, da pa odgovorim na to, kdaj se ločuje ali pa kako se predstavljam. Odvisno, kako začutim, tako bom rekel. Zdaj, ko prijem v te neke glasbene kroge, avtomatsko vedno rečem že amo, ko se predstavim, drugače pa še vedno Mišel. Tako da, ja. To. Ker včasih vem, da ko smo prihajali v te kroge, pa smo imeli eno skupino, pa mi je rekel, kolega, kaj se tabo, se ti ni amo imel, kaj se amo predstavljaš? Bova si mislil, da ti je tak ime. Sem bil tako, okej, ampak vseeno. Se pravi, ti glasbeni krogi so malo ločeni včasih, kar se tega tiče. Zdaj v tem podcastu ponovadi počrtamo teden, ampak je pa tudi hkrati to zadnji podcast pred prazniki, tako da lahko malo počrtava tudi leto, kakšno leto 2025 je za tabo, oziroma zelo delaš te neke bilance, te neke sezname, kljukaš stvari, si nagnjen k temu? Za mano je pestro leto, definitivno se mi je ogromno dogajalo. Bomo več o tem sproti. Bilance, ravno to sem razmišljal, da premalokrat se ustavim, da bi v bistvu sploh malo podoživel, kaj vse se mi je zgodilo. Sploh letos je bilo res milijon stvari in se še nisem imel časa ustaviti, da bi šel malo skozi, ker imam tak vedno občutek, da se mi ni kaj dosti zgodilo, ampak tako na hitro, ko pogledam, pa vem, da je bilo milijavžn nekih zadev. Tako da premalo, recimo, dosledno čekiram to, kaj se naredil ali kaj pač še bom. Ampak se trudim, vsaj razmišljam o tem za začetek, da bi malo bolj to imel pod nadzorom. Zdaj, če začnemo s slonom, kako se to reče, slonom v trgovini s porcelanom, ali kako, oziroma slonom v hiši. Torej, spoznali smo te predvsem, oziroma širša javnost leta 2024, torej po odmevnem primeru, pri katerem si sodeloval oziroma ga pomagal rešiti, v bistvu
Šlo je za gospoda Dušana Grahovca, ki je torej, takrat si bil ti torej socialni delavec v UKC Maribor in tam je torej gospod Grahovec na koncu živel več kot 700 dni. In bil je torej izbrisan kljub 52 letom življenja v Sloveniji, ne. To je bila ta zgodba, ki potem ob tvoji pomoči oziroma tvoji angažiranosti tudi dobila srečen zaključek. Zdaj najprej naj te vprašam, torej gospod zdaj živi v domu za starejše, sta še kaj v stiku, ga obiskuješ, kako je zdaj z njim? Ja, gospod pač je v domu, seveda, še je živ. Se razveseli, ko ga prijem obiskat, no. Ravno sem razmišljal, da moram zdaj v teh predprazničnih dneh še skočiti tja enkrat. Definitivno je boljši, no, je pa sigurno, no, v vseh teh dolgih letih, kar se mu je dogajalo, pač je izgubil dosti neke motivacije, ne. Življenjske, no. Pač razočaran nad tem, ker je res njegova borba trajala tako dolgo, ne. Sploh potem, ko ni bil pravzaprav sam ničesar kriv. In normalno je pač, ne. Večinoma bi ljudje izgubili upanje, ne. Sploh v njegovi situaciji, ne, ker je bil res tudi med brezdomci pa tako dalje, ne. Ampak ja, živimo naprej, on tudi. Torej slišita se še, ampak kar sem želela vprašati, takrat si že povedal, torej potem si postal tudi Večerova torej osebno Štajerske, pa bil si ime tedna, na Valu 202 in tako. Torej odmevala ta zgodba in vedeli smo, da v bistvu zapuščaš to delovno mesto, torej da ne boš več zaposlen v UKC Maribor, nismo pa še vedeli, kam greš. Tako da sem te zdaj želela vprašati, kje si trenutno, kaj počneš, si še vedno socialni delavec. Ja, takrat sem v bistvu že kar potem, ko se ravno ta primer nekako rešil njegov, takrat sem jaz dal odpoved. Pač nekako bi že prej, no, ampak sem si nekako zadal, no, da ta primer res probam rešiti, ne. Trajalo seveda dlje, kot sem upal, da bo, ampak se mi je tako zdelo, moram jaz rešiti, ne. Ja, takrat nisem vedel še kam grem, oziroma imel sem neko ponudbo, nekih par ponudbic na mizi, kjer sem mislil, da se bom odločil, ampak potem sem v bistvu si vzel nekaj odmora, tako da sem bil par mesecev v čistem brezdelju, kar se tiče vsaj nekega poklica, sem delal bolj druge stvari. Ja, zdaj pa delam v zdravstvenem domu doktorja Adolfa Drolca v razvojni ambulanti, tudi kot socialni delavec. Tako da zdaj je moja populacija v glavnem obsega predšolske otroke. Ja. Torej se ni uresničilo to, ko si malo namigoval, da mogoče pa greš stran od tega poklica za nekaj časa? Ja, očitno še ni bil čas, da grem, no. Sem pa tako čisto resno razmišljal, no, tudi neke ponudbe, ki sem jih potem dobival oziroma jih hotel sprejeti, no, so bile v čist drugih vodah, čist izven tega. Ampak na koncu pa se je spet tu nekako poklopilo, no, tukaj so iskali, ker se je nov tim delal, vabili so me že prej, pa sem si mislil, okej, pač pogoji pa to neke stvari, ki sem si jih lahko zastavil, so res bili kompatibilni zelo z mano, no, v vseh možnih vidikih, no. Tako da sem bil tako, okej, te pa dajmo pač, delati sem začel maja, to se pravi, sem bil od januarja pravzaprav doma, ne, pa se mi je zdelo, da je mogoče čas, da bi pa še kaj delal v življenju, da ne samo vegetiram doma. Zdaj nisem vegetiral, sem delal ogromno drugih stvari, ampak je tudi fajn, da imaš neko plačo pa vsaj neko osnovno stabilnost, no, v tem svetu, no. Si pa torej zamenjal populacijo ljudi, s katerimi delaš v UKC-ju, verjetno nisi delal z otroki sploh, ali? Tudi, ampak ne v takem obsegu. Tu v glavnem je to vsa moja populacija, saj imam tudi šolske pa to, ampak v glavnem pa so tu res, ja, zdaj v presežku, no, sem v prvi mesec predelal več kot verjetno v celem času v UKC-ju, ne, ampak tudi tam je prišlo do tega, sicer nisem pokrival recimo tam pediatrije pa porodnega, ker je to imela sodelavka, ampak če je bila pa ona odsotna, pol je pa bilo moje, no, tako da sem vsake toliko tudi tisto imel čez, no, ampak tu pa smo zdaj full mode, ne. Zdaj, če se še malo stavimo pri tem primeru gospoda Dušana, zdaj seveda od tega minilo že nekaj časa, pa ko gledamo nazaj, so se stvari iztekle dobro, ampak
če se mogoče malo vrnemo na takrat, torej preden si mogoče ti pocukal za rokav tudi tukaj nas na Večeru oziroma sodelavke, preden je to postala zgodba javnosti. Kako težko je bilo v bistvu ob tem, da je pač to tvoja služba, kjer so torej tudi drugi bolniki, ki se jim moraš posvečati, kjer ti tudi enkrat greš iz službe, imaš življenje izven službe. Kako težko je bilo v bistvu ostajati pri tej težavi, ki si jo želel rešiti, oziroma koliko si se mogoče boril sam s sabo, da seveda je vredno, ampak da si ti torej tudi človek izven svoje službe in ali mogoče devaš preveč, ali se te stvari dotaknejo preveč, si imel kdaj kakšne te notranje boje? Sigurno se te dotakne, ne? Ampak se pa naučiš z leti prakse, kako recimo mogoče ločiti ta osebni spekter z poklicnim. Pač že študij socialnega dela je v bistvu tako zelo naravnan v to smer, ne. Moj prvi primer, s katerim sem delal, to je praksa v prvem letniku faksa, je bil fant, ki ga je oče vrgel na cesto, pa je bil star 16 let. Jaz sem bil star 18 let takrat, ne. Tako da je bilo kar, že iz prve sem bil pahnjen v to neko, ne. Moj mentor je takrat bil mnenja, da bi pa jaz lahko nekaj večjega naredil, ne, ko smo malo pač povedali svoje odzadja, ne, in me je takoj angažiral v te neke malo večje primere. Ampak to se učiš se, takrat je zelo težko, recimo, ne, sploh če si bolj emocionalni človek, pa to te hitro zruši. Moraš pa najti neke metode, no, s katerimi polniš baterije. To vedno spodbujam zelo pri socialnih delavcih, socialnih delavkah, ker dostikrat nimajo teh nekih ventilov, ne, da bi se krepili na nekih drugih področjih, tako kot jih imam jaz, ker pač imam dosti te sreče. In se prek drugih stvari filam, no, tako da te pa sprazni, te pa definitivno lahko sprazni, ampak se pravim, moraš najti pol neke čist tretje stvari, s katerimi se spet nafilaš, prideš in si nov in daš maksimum. Vse te pa dotakne definitivno, ne, ampak na drugačen način potem gledaš na te stvari, ker veš, da pač ti nisi neposredno odgovoren za to neko situacijo in lahko samo to daš plus, da pomagaš temu človeku, da se mu stvari izboljšajo. Zdaj verjetno ni nekega trenutka, nekega preloma, ne? Ampak vedno radi vprašamo, zakaj pa se je nekdo odločil, da bo postal to, kar je postal, oziroma zakaj bo šel to študirati. Malo si že rekel, torej, da ste se na faksu pogovarjali o ozadjih, ki ste jih imeli. Je v tem odgovor? Dostikrat je tako, to sem hitro ugotovil, ja, da smo vsi prišli res iz, jaz sem mislil pač, ker imam jaz edini neke ful tak major težave v svojem družinskem ozadju, ampak res večini, no, vsi ne bom posploševal, to ful nerad delam, ampak večina, pač vse ta družba, s katero sem bil, je imela, ampak vsak je imel res neko svojo zgodbo, ne, neka težka ozadja, taka ali drugačna, ali so bili to zgolj neki odnosi, ali so bile to neke težave, s katere so šli vsak dan, tudi brezdomstvo, pač ni da ni, ne, mi smo zelo mešan razred po starosti, ne, tako da smo bili kar taki, ko smo prišli direktno iz srednje šole, pa taki, ki so že mogoče par faksov dali čez, ali pa taki, ki sploh niso študirali 10-15 let po srednji šoli, pa so se pol odločili študirati in so se potem našli recimo v tem, ne, ker je vseeno vam faks dal toliko te neke svobode, pa toliko tega nekega okolja, ker si se prvič mogoče, vsaj jaz, čutil res sprejetega, pa da ni nič narobe s tem, kar se mi je dogajalo v preteklosti, ne. Kaj sem odgovoril na to vprašanje? Sem želela reči, potem ne drži vedno nujno, da prizadeti oziroma ranjeni ljudje potem prizadanejo, ranijo ljudi naprej. Se lahko obrne. Se lahko obrne, ja. Moraš pa pač biti tisti, ki preseka, ne. Večinoma časa so pač to vse neki vzorci, ki smo jih povzeli od staršev, pa starši naši od njihovih staršev in tak dalje, oziroma tak nazaj. Pač na nas pa je, da potem vidimo neke stvari, ki niso najboljše, pa da jih potem probamo preseči, ne. Že to, da vidiš, da nekaj ne štima, da nekaj ni tako, kot bi se moglo načeloma delati, ne, že to je ogromno, ne. Ker
ogromno ljudi pač tudi niti ne vidi teh nekih stvari. Ne. Delajo pač isto, ker so pač njihovi starši tako delali, mislijo, da je tako prav in to je edini sprejemljiv način, ne, zdaj pa ali se pogovarjamo o neki vzgoji ali o nekih medosebnih partnerskih odnosih, pač karkoli. Če se torej lahko malo dotakneva te tvoje zgodbe, ne rabiva iti tako zelo daleč nazaj, no, ampak ko sem te poslušala v več podcastih, mi je bilo zelo simpatično, ko si začel zgodbo v bistvu pri Gavrilović paštetih. Drži? Ne rabiva začeti tam, no, lahko začneva kje drugje, ampak če malo lahko, prosim, povzameš, poveš, kako ti je pač prijetno svoje družinsko ozadje. Mama je po srednji šoli šla delat Gavrilović paštete, so takrat imeli še neke restauracije, tudi med drugim in so imeli na morju, na hrvaški obali en kup teh nekih restauracij in mama je pač poletno počitniško delo šla opravljati tja. Mature takrat v bistvu ni šla delati v tem prvem roku, ker se je odločila, da bo ona to šele v jesenskem delala in potem bo, ne vem kaj točno, prvo leto delala, ne šla študirati ali kaj, ni imela čist točnega plana, ker takrat sta je starša tudi v bistvu povedala, kam ne sme iti študirati. Zdaj sem že malo preveč povedal, ne. Tam je spoznala očeta, ki je tudi nekaj wannabe delal, pa chillal takrat na morju, se zaljubila in se odločila, da pač ne bo šla ona domov po izteku tega počitniškega dela, ampak se je kar odselila k njemu v Makedonijo. Oče Makedonec po rodu. In potem sta 1 leto pa nekaj živela tam, se poročila takoj. Potem pa, preden sem se jaz rodil, no, 2 meseca prej sta prišla v Slovenijo, ker tam dol ni bilo res takrat nekih služb, to je bilo ob koncu države že skoraj, prejšnje države jugoslovanske. Fotra pa je tukaj že čakala služba v Talomu in sta prišla sem, oče je začel tu delati, jaz sem se rodil. Mama je začela delati tam, kjer je delala babica na farmi, to je, mislim, da je imela Perutnina Ptuj takrat čez, ali pa pač ti neki konglomerati, ki so z njo sodelovali. In smo pač živeli tako bolj skromno življenje, oba sta hodila redno v službe, dokler pač ni oče spoznal nekih malo bolj ljudi, ne vem, če lahko rečem slabe besede tu, ali ne? Vse je bilo samo. Okej. In potem je nekako prišel do tega nekega osnovnega denarja, da smo vzeli v najem en kafič. To je bilo v Kungoti, pa ne v tej Kungoti pri Mariboru, pa Kungoti pri Kidričevem. To je tak manjši kraj, ampak je bil ta kafič, ki je imel kar dost tega nekega obiska. In hkrati se je zraven postavljala diskoteka. In smo potem mi vse vodili, mislim moja 2 starša, jaz sem bil star 5-6 let takrat. Pa je pač potrval, da spoznal vse različne profile teh ljudi, bil je zelo zgovoren, zelo karizmatičen človek, ne. Nikoli nisem mogel doseči tega kot on se je zmeraj lahko tako ful prosto pogovarjal z vsemi, tako da se že poznajo ne vem kako dolgo. In je bil zelo priljubljen tak pri ljudeh, no, je naredil te neke vtise, pa dosti se je hecal pa to, ne, zdaj pač ljudje, ki so bili na hece, jim je bil največji car, tisti, ki niso najbolj dojeli, so bili vedno cringe. Ampak ja, pol se je pa pač začelo, ne, foter je spoznal dosti teh nekih nepridipravov, pa začel potem kar delati, ne, najprej v tem zelo manjšem obsegu. Potem pa je kar on sam začel nabavljati stvari, hodil, ne vem, v Turčijo, v Makedonijo, v Grčijo po stvari in pol v bistvu kar bil nek distributer, no, kar se teh stvari tiče. Ampak je to zmeraj tako izjemno skrival, no, z nekimi cover zadevami, no, tako da večina ljudi ni vedela, v bistvu kakih velikih operacij se on gre. Vmes smo se mi seveda kar dosti selili, tako da sem pol tudi menjal ta neka okolja, tudi šolska, kar je bilo seveda za mladega fanta oziroma dečka zelo težko, če se malo pohecam, ne. Ampak ne. Ja, pol pa je pač prišlo do tega, no, da je mama bila noseča z mojim prvim bratom.
Pa je takrat bil oče, ok, zdaj pa je res čas, da to neham, ne. Ampak ko ti vodiš nek ta manjši imperij, če temu tako rečemo, ne, ne moreš kar tako pustiti vsega, ne. Takrat je oče to malo predajal tem svojim ljudem naprej, ki pač niso bili najbolj zvesti, ker so bili že v bistvu tudi sami pod nekimi pritiski policije in so potem pač, oziroma en specifičen človek je pač potem pričal proti njemu. Oče se je v bistvu že takrat umaknil iz tega, ker se je pač odločil takrat, da bo v gostinstvo vodil neke zadeve. Preselil nas je takrat v Mursko Soboto, brat se je ravno rodil, pa so ga na 1. april zaprli, ne. To je bilo tako malo smešno, ne, ko sem prišel domov, pa je bila mama, jojo, atja so zaprli, ne. Pa sem tako, so me že v šoli 35krat danes nafintali, se vem, da je 1. april, ne. Ne, res, čisto res, ne. In ja, pa pač je pač trajal en čas ta proces. In je pol oče dobil najprej 4 leta, potem so mu znižali na 2, potem je dobil pa še leto dni zraven zaradi nekega strelnega incidenta, ki se je off topic zgodil. Tako da smo bili v bistvu potem sami na tem, ne. Takrat smo v bistvu izgubili vse, ves ta nek income, v novem kraju smo bili, mama ni mogla dobiti službe, tudi vrtca takrat ni mogla kar tako dobiti za brata, že to je bilo zelo zahtevno. In ja, po enih 2 letih takega mučenja se pa ona odločila, da bo pa mogoče ona tudi provala s tem nekim dilanjem, ne. Ampak seveda v zelo manjšem obsegu, ne takem kot foter, ker je spet srečala te neke ljudi, ki jih je on poznal, pa so ji pomagali in jo vpeljali v to igro. Ja, pol pa se je začela njena zgodba, kar se tega tiče, ne. Ampak tu je bilo pa zelo tak manjši obseg. Oče je namreč delal s temi ljudmi, ki so pač prodajali na ulici, prodajali naprej, itd. Ona pa je delala neposredno z odvisniki, ne. Tako da sem pač dosti tega videl že, takrat sem bil star 13, 14. Ja, in sem pač v nulo ugotovil v bistvu, kako potekajo priprave na iglo, na te stvari, kako se paketi skupaj zvijajo, kako jih moraš razporediti, pač vse to sem se naučil, kar se ne bi smel takrat 13-14-letnik niti slučajno naučiti, ne. Ampak to je pač bil ta nek lifestyle, ne. Ampak mama je bila, kar se tega tiče, zelo nemočna, no, in je tudi sama začela uporabljati, ne. In dokler je pač oče prišel nazaj iz zapora, je bila v bistvu že kar precej not v tem, ne, tako da potem je pa problem, ne, ko ti uporabljaš zadeve, ko se drogiraš, in hkrati prodajaš, to je pač pravilo, ki se ga moraš držati, never get high on your own supply. Ker potem se hitro začne dogajati to, ne, ti kupiš, ne vem, za 200 evrov, sam porabiš za 300, imaš problem, ne. In pač smo zabredli, no, tako da smo prišli iz tega, da smo spet imeli nekaj, do tega, da nismo imeli, da so nam pol redno odklapali vodo, elektriko, take stvari, položnice neplačane, konstanta. To je bila leta in leta konstanta. Ampak jaz sem to res dobro skrival, no, tako v šoli načeloma niso tega vedeli, parkrat smo se mes potem še preselili, tako da sem tudi zamenjal hitro ta okolja, tako da res nikoli noben ni tega vedel, ne, kaj se dogaja, jaz pa tudi nisem z nikomer o tem govoril, niti upal govoriti, se pravim, šele, tako kot sem prej rekel, šele ko sem prišel na faks, sem videl, da je pa to res tako odprto okolje, varno okolje, ki dopušča, da te stvari povem, ne, ampak je pa bilo skozi to, ta neka revščina, no, vmes sem dobil še 2 brata potem, ne, pa imam še pol sestro tudi, po očetu, ampak ja, smo bili kar, no, spomnim, da sem se še za maturo učil ob svečah, ker so nam pač elektriko ravno tisti čas izklopljene. To je nekako to, ta del, recimo negativen pol na faksu se je pa začelo za mene recimo čisto neko drugo življenje, ne. Začel sem malo bolj ven prihajati, lahko sem se začel pogovarjati o vseh teh stvareh, videl, okej,
ni to največja groza, ki se mi je mogoče dogajala, vsi imamo neke različne groze, ampak pač odvisno je v to, v kaj padeš in kako okolje poznaš, ne. To se večkrat pogovarjamo, tako res lahko nekdo, ki ni mogel kupiti nekega predmeta v trgovini, kjer je bil razprodan, to isto močno doživlja kot jaz, recimo, ko sem gledal mamo, kako je zdrogirana, ne. Saj je smešno, ko tako primerjaš, ne, ampak če ti ne poznaš te neke take širine, recimo, lahko isto močno doživljaš ta nek stres, ne. V glavnem to je to, pol sem študiral socialno delo, rapat sem začel vmes prej malo tak zase, ampak še na faksu se mi je potem res tako odprlo, no, ker sem res prišel, takrat je bila Ljubljana kar dosti rapersko mesto. Non-stop so bili ti neki eventi, hip-hop party, ja, ogromno teh Ljubljančanov sem spoznal. Ful so me sprejeli, no, nekateri, ne, tako sem si mislil, ja, to bo zdaj ziher tak Ljubljana, Maribor, ne, itak sem imel najbolj ta neki mariborski naglas, ki se mi je držal, ker smo tudi tu živeli, recimo, ne, kar nekaj let v mojem najsrečnejšem obdobju otroštva. Ampak, ja, rap je pa bil mogoče tisto glavno gonilo, no, ki me je pol ven držalo, ne, ker sem ravno preko tega videl, ne, okej, te take zgodbe se dogajajo pač po celem svetu, ne. Ko sem poslušal te ulične raperje, pa so vsi imeli neke take zgodbe, ne. Pred tem sem mislil pač, to imam samo jaz nikoga nisem poznal in dolgo je trajalo, preden sem spoznal neke sovrstnike, ki so imeli podobne zgodbe, ne. Pol sem študiral socialno delo, kaj moram še naprej? To? Ne, odlično. Hvala za to. Zdaj, ko si na koncu rekel, ko si potem v rapu slišal, da se to dogaja tudi drugim, me je spomnilo na nek drug intervju, ki sem ga imela z enim mladim raperjem. Pa je rekel, ko je poslušal Eminema, pa ne vem koga še vse, pa so oni rapali o pištolah, pa o streljanju, pa je mislil, to moram tudi jaz, zato ker pač oni to, ampak jaz nisem imel pojma, ker se mi seveda to ni dogajalo, ne. Ti pa si imel pojma, ne, o teh stvareh in je šlo z druge strani. Si potem tudi v rapu najprej vključeval takšno sceno ali o čem si sprva čutil, da moraš rapati? Ja, mislim, se to, ne, meni se bile pa dosti teh stvari mi je bilo res ono tako vsakdanjih, ne. Tako da, ravno zato sem se verjetno najbolj našel v tem rapu, ne. Ja, kar sem pisal, pač ko se spominjam svojih prvih tekstov, pač takrat se je bilo kar težko na nek način izražati. Itak smo vsi začeli malo pisati v angleščini najprej, ne, ker pač slovenščini rapati, ker je to wack, ne. Ampak ne, pol sem pa hitro videl, no, takrat so začele ravno ta nek prvi boom zaporednih teh slovenskih albumov se je zgodil. Takrat sta bila državna prvaka v freestylu isto leto, potem Antoko in Trkaj. In sta oba naredila albume v slovenščini, zdaj poznal sem Dendrov pa Klemna že prej, ne, pa sem videl, da se okej da, ampak se mi je zdelo, da sta, ne vem, Easy G pa Klemen bila vseeno take pojave, jaz pa itak nisem bil pojav, jaz sem se bolj tisti neki reality rap hotel furati ali karkoli pisati o tem, ne, smisel, kdo bo to poslušal, ne. Ampak videl sem, da pač žanrsko, stilsko, vsebinsko se da res o marsičem, no, tako da pač sem pol vedno probal nekako najbolj iz sebe izhajati, ali pa pač to, kar se je v tistem obdobju mi dogajalo, ne. Zdaj tudi pač skozi kasnejša leta so pač moja besedila dosti te neke družbene kritike pa to, ker pač sem v tem not dosti, ne. Kar se sociale tiče, pa vidim neke sistemske nepravilnosti, sistemske stvari, ki me motijo, ali pa ljudi, ki so iz roba družbe. In pol so te moje zgodbe lahko postale tudi njihove zgodbe. In obratno, ne, se prepleta eno s drugim. Prej sem te želela še vprašati, preden sva prišla do rapa, če si morda zaradi torej te svoje izkušnje oziroma vsega, kar si videl in doživel, bil manj naiven kot študent in potem kasneje socialni delavec, si bil si bolj hitro zaznal, ne vem, stvari, če ti kdo lagal, če te je želel prenesti okoli, si delal kdaj z odvisniki, recimo? Poklicno ne, prostovoljsko ja, pa v času prakse tudi ja. Ampak ja, definitivno sem se naučil, da moraš, no, malo bolj paziti, sploh pri taki populaciji, ne. Ker
ko je ljudem sila jim je sila, ne. To so pač neverjetne muke, šel sem čez to doma, vem, kako se pač mama obnašala, ko je imela krizo nenaravno, ko pač ni mogla dobiti, ker nismo imeli denarja. Vem tudi, kaki stiski so doživljali ti ljudje, ki so pri njej kupovali, ker se pravim, jaz sem dosti tega videl že, pač tudi pri nas so dosti hengali, jaz se dosti družil potem nekako s tem, nekem obdobju tam 8. razred, recimo pred srednjo šolo je bila to moja populacija, s katero sem se družil, ne, pač odvisniki, ne. Ampak videl sem takrat res toliko nekih zgodb, vsi so bili tako, vsi pač ogromno jih je bilo, toliko nekega potenciala, državni prvak v tem, najboljši ocenec v šoli tej, Zoisove štipendije, tisto tretje, vsi z nekimi takimi norimi predispozicijami, ampak vsi zabredli, ne. Res prav vsakič na novo sem si mislil, wow, ne, komurkoli se lahko zgodi, ne. Da se vrnem k vprašanju, ja, definitivno sem razvil neko to držo, no, mogoče tudi v nekem obdobju zelo težko zaupal soljudem, sploh ne samo pri delu z odvisniki, ampak tako tudi, ne, v teh nekih prijateljskih odnosih, ker vem, da so tudi mamo milijonkrat prenesli okoli. Tudi sama je bila taka, no, vmes, ko je imela krizo, to nisem nadaljeval te misli, da je tudi otroke lastne okoli prenesla, ne, v tistem obdobju, ker pač tisto neko osnovno naravo zamenja ena druga narava, ne. To je, ko so pač te hardcore odvisnosti, je to mogoče najpomembneje, ne, in tudi starši, recimo, ki so potem odvisniki, zelo težko razmišljajo o tem, da morajo dati otroka na prvo mesto, ne. Te lahko vprašam, v kakšnem odnosu si zdaj s staršema? Moja mama je že pokojna. Je imela v bistvu potem, ko je zadnjega brata rodila, imela neko bulo so ji našli, pa niso tega najbolj redno čekirali, pa se potem v leto dni razvil rak na dojki, ampak se potem res dolgo s tem borila, no, ker kakih 10 let po moje trajalo, no. Tako zdaj pokojna že 7 let. Z očetom nisva zdaj v nekih ful stikih, pa to, no, saj kaj pokličema, pa to, ne. Ampak nimamo zdaj tako, da bi rekel nekih teh rednih, nimamo nekih družinskih večerij, družinskih druženj ali karkoli. Pridem vsake toliko še domov kaj pogledat, ampak to pa to, no, nismo v nekih tesnih odnosih, ne. Razumem, hvala za odgovor. Zdaj, omenil si že rap, kje pa se potem na tej lestvici, ne, če zdaj vlečemo, mislim na tej črti življenjski, ne, če jo vlečemo, kdaj pa se je zgodil slam? Rekli smo, da si tudi slam poet, ne. V bistvu letos si bil na Evropskem prvenstvu, kjer si bil med 10-terico, kar pomeni, da greš naslednje leto torej na svetovno prvenstvo v Južno Afriko. Tako. Drži, čestitam. Hvala. Kako je bilo tam, kako si se pa sploh znašel, no, v slamu? Že v srednji šoli sem gledal Net TV, je zelo rad ponavljal ena in iste filme. Nek film so vrteli v tak neki periodi, ne vem, 6 mesecev, pa so ga tako 20-krat zavrteli. In sem videl parkrat ta nek film, Slam, točno Slam se reče filmu, iz leta 98. In pol enkrat sem ravno začetek ujel in potem res celega pogledal in sem bil tako, wow. In je bil pač človek, ki je pisal za neke te reperje, dosti je bil ta reperski film, kot temu rečemo mi reperji, reperski filmi, ne, ker pač imajo dosti tega nekega rap soundtracka, enot, te dealerske scene, pištole itd., to so vse reperski filmi. Ne, hec. In je ta model potem pisal ta nek poetry oziroma poezijo. In potem je tako performal pred vsemi in je bilo tako, wow, to je bil Saul Williams v glavni vlogi, on je pač od teh slam pesnikov pač eno največjih sodobnih imen. In se mi je zdelo, wow, to pa je nekaj čist drugega kot rap, ne. In ta neka klasična poezija, ker sem takrat bil na teh pesniških dogodkih in so mi bili pač dolgočasni, pač iskreno povem, ker pač je bilo samo golo branje, ne. Tu pa se je dejansko, sem mu verjel vse, kar je rekel, ne.
In sem si vedno mislil, to bi bilo fajn narediti, ne. In sem vsake toliko malo pregledal, ampak pri nas ni bilo nič takega, ne. Pač našel sem, da so bili v preteklosti, tudi v 90-ih so probali kak event pa to narediti, ampak nič tak nekih resnih scen ni bilo. Pa sem začel delati takrat sem bil na Ptuju v mladinsko-kulturnem centru Kulkišta. In mi je takrat predsednik rekel, da lahko delam karkoli hočem. Kakršenkoli event, karkoli hočem, lahko naredim, ne. In sem bil tako, okej, mogoče pa zdaj čas narediti ta slam. In sem bil tako, okej, bomo naredili slam, jaz to njemu predstavim, okej, super. Pol pa sem bil tako, čakaj, zdaj pa rabim dejansko ljudi, ki delajo slam, če pa tega ni, ne. Pa malo googlam, researcham in vidim, da so ravno tisti mesec ali mesec prej naredili v Kamniku prvi slam. Pa sem bil tako, zanimivo naključje. Pa jaz malo kontaktiram to ekipico, če bi malo prišli ponastopati pa to, malo se pogovarjam s temi našimi kolegi, reperji, pesniki, ki so tako vedeli, kaj je slam. Če bi mogoče probali v tej smeri, pa smo bili tako, okej, pridemo tudi mi. Pa mi nekako, okej, bomo mi to naredili. Pa naredimo 1-2 večera, pa me kliče Petra Kolmančič iz MKC-ja. Mi delamo slam, vi baj tudi, ne? Pa sem bil tak, ne, mi smo zdaj že naredili, mi bomo pa zdaj imeli, ne? Kako dobro, ne? Vmes je eno tekmovalcev, ki je hodil v Kamnik, pa je bil iz Celja, tudi rekel, mi bomo tudi imeli v Celju. In so pač to se pravi Ptuj, Maribor, Kamnik, Celje sočasno v bistvu prav začeli te slame delati, to je res v roku 2-3 mesecev bilo. Ampak res vsak je ravno takrat razmišljal o tem, da bi ta slam naredil neodvisno drug od drugega. In pa smo se povezali, naredili to neko slam mrežo, takrat neformalno. In hitro je prišlo do tega, da so se pol kar začela odvijati ta neka prvenstva pa tako dalje. Pretekmovanja so bila več kot nek pogoj tega prvenstva, da pol res prijejo na prvenstvo nastopati dobri tekmovalci, da ni tega, kot recimo Hrvati imajo, da se lahko kdorkoli prijavi na prvenstvo. Pri nas tudi, ampak so tu pretekmovanja, ne. Tako da v finalu pač potem res nekako zmagovalci pretekmovanj, najboljša 2-3 nastopajo, tam pa recimo se bilo kdo prijavi in nismo hoteli, da že bo to slam neka resna stvar, pa če bomo se res lotili tega, se ne morajo kar eni za joke prijavljati, ne, ker bo pol smešno, ne. Sploh prvo leto je bilo tako tudi medijsko kar pokrito, se mi zdi, ne. In je prvo prvenstvo bilo potem v salonu uporabnih umetnosti še takrat, kjer zdaj nič, ne. No, tam je bilo, pa mislim, da je bilo kar ful ljudi. Pol pa so se pač ta prvenstva odvijala, ne. Jaz sem pač nekako probal vzpostaviti to sceno na Ptuju, ker pač takrat sem tam živel. Pol sem se povezal tudi s Cidom na Ptuju, oni so mi zelo prišli naproti, kar se tega tiče. In smo redno začeli tam delati, pol nekako vsaka 2 meseca smo imeli slam in se je menjavalo, 1 mesec slam, drugi mesec rap, event, ne. Maribor od takrat naprej fura, ne, vsak, drugi ali tretji torek v mesecu, tretji, vsak mesec v glavnem. Pol so se priključili še drugi kraji, Novo mesto, Kranj, Ljubljana, eni so vmes malo nehali, pa tako, no, scena se je prevetrila, v covidu je kar dosti naš slam utrpel. Pač ni bilo teh nekih dogodkov, ne. Ampak nekako smo pol kar not padel in smo to delali in smo hkrati delali, tekmovali, nastopali, pač bilo je nekaj čisto drugega kot rap, ne. Na novo sem se stestiral, na novo sem se uspel prestrašiti, ne, da imam spet neverjetno tremo, pol ko grem na oder. Pa seveda čisto drugače, ne. Pri rapu imaš podlago, na tem slamu nimaš, tu moraš sam tisto neko ritmiko razviti, ne, in sploh če imaš, ne vem, dolge pesmi, recimo moje so vse okoli 3 minut, ker je pač to neko naše pravilo, večinoma je bilo to tudi evropsko pravilo, no, da je maksimalno 3 minute dolg nastop. Da ti 3 minute obdržiš ljudi, da te res cele 3 minute poslušajo, je kar velik zalogaj, ne. Ko imaš pesem, imaš refrene, imaš take stvari, vse tudi lahko to narediš, samo ni isto, ne, in je čisto nekaj drugega. Tako da sem se aktivno lotil tega in potem, kako se reče, sočasno, simultano v bistvu z rapom potem še to neko
špuro začel voditi. Ne. V čem pa slemaš? Lifestyles of the Poor and Dangerous. To sem rekel na Evropskem prvenstvu letos. Ja, pač podobno kot rap, ampak se mi zdi, da imam glede tega mogoče vseeno več neke svobode, ne? Da lahko da dost bolj lahko zajamem ta neka čustva, zraven te neke klasične družbene kritike. Mislim, marsikdo mi je rekel, da mogoče moje sleme bolj čuti kot moje pesmi. Marsikdo mi je rekel, zakaj ne delam tega z mojih pesmih. Marsikdo pa je rekel, da bi mogel seveda moje pesmi kar v slam oblike prevesti, ampak se pravim, to sta dve čist neki posebni špuri. Ko se odločim, da bom pisal, zdaj grem pisati rap, ok, ampak včasih imam pa zdaj bi pa nekaj slamerskega napisal, ne, ker imam, pa če so bolj res linije, ki jih imam v glavi, pa jih samo dol dajem po koščkih. Jaz tako zelo fragmentirano pišem že po defaultu, no. Tako da so vse samo neki koščki in samo zlagam potem to skupaj. Nikoli ni, da grem, ok, začne se s tem, pa grem zdaj tak, pa do konca napišem, ampak vse so sestavljanke, vse. Se že pripravljaš na svetovno prvenstvo? Ne še, ker še ne vem, kakva točno bojo pravila. Do takrat je še ogromno časa sicer, ne, kar bo drugače kot recimo za Evropsko. Za Evropsko sem imel en teden časa, da pošljem že prevedene pesmi. Tako da nisem imel časa nekih posebnih razvijati, ampak sem pač tiste, ki sem jih nekako imel v zadnjem obdobju v rotaciji, pač potem prepesnil. Kar je pri meni, ki recimo uporabljam dosti nekih struktur, pa dosti nekih tehničnih aspektov, kot so rime, posebni zlogi pa to, aliteracije, ko to enkrat probaš prepesniti, prevesti, se seveda zgubi, ne, tako da moraš zelo predrugačiti, ne, je kar zafrknjen ta poklic prevajalca pesmi, ne. Ja, za svetovno pa bomo še videli, kako točno bo, no, saj mislim, neka klasična pravila so, ampak bomo videli, no, nisem še čist ziher, kaj bi bilo. V Evropi letos mogoče je najbolj palila ta neka bolj komedi scena skoraj, se mi zdi. Tam pa zna biti kaj drugega, ne, čist drugačna okolica, ljudje res iz celega sveta, eni res živijo za to, eni dajo res maksimalni effort, ker je mogoče to njihov highlight v celem življenju, da pridejo na to prvenstvo. Ne vem še, kaj se bo zgodilo, definitivno pa bom dal vse od sebe, da prijem čim višje. Amos Socialec, še malo na to temo bi želela zapeljati. Želela sem te še vprašati, katere zgodbe, ki jih vidiš, srečaš v službi in sicer kot človek, pač kot empat, verjetno si predstavljam, kot te najbolj ganejo še danes, in koliko mogoče decembra je to še bolj, ali ste socialni delavci, imate že toliko debelo kožo, da se vas to ne toliko. Decembra se mi zdi, da drugi ljudje več razmišljamo o drugih ljudeh, ne, in se spomnimo, da mogoče pa obstaja še kdo drug in ima svoje težave. To si v bistvu zelo dobro sama naredila, se že povzetek, ne. Ja, decembra se ljudje malo bolj spomnijo, to moram priznati. Včasih sem mogoče tako gledal na to, ne, ko so neki dnevi, so ljudje ravno najbolj ozaveščeni, ne vem, dan tega smo takrat ful ozaveščeni, vse ostale dni pa pozabimo na neke stvari, decembra se zdaj vsi nekaj trudimo biti boljši, vmes pa pozabimo, ne, ampak se mi zdi ok iz tega vidika, no, da se potem res vse takrat spomnimo, če se že čez leto ne. Definitivno socialni delavci z izkušnjami imamo trdo kožo, ker je to pač, tako kot sem prej mogoče malo omenil, ne, nekaj, kar moraš razviti, ne, da lažje v bistvu tudi ti pomagaš drugim ljudem, seveda, to empatijo moraš furati v sebi in jo na novo osvežiti, pa na novo se postavljati v kožo ljudi konstantno, da jim lahko lažje pomagaš. Je pa seveda mogoče
tudi to, ne, dosti so izpostavljene te neke zgodbe, ne, in škoda je, da jih ljudje ne vidimo čez leto. Tudi recimo, ko se nekako konča ta praznični čas, tudi če smo bili zelo aktivni na nekem področju, zdaj pa ful nekaj pomagali, ali so bile to neke donacije, ali smo šli prostovoljno nekam fizično svoj čas posvečati, pa pol z novim letom nekako hitro pozabimo na to, ne. Ja, bi rad, da to ne bi bilo tak, ne. Se mi zdi, da kot družba vemo marsikaj, kar je narobe pri nas, sploh kar se tiče neke te socialne problematike iz dna. Vemo, da obstaja neka revščina, vemo, da so ljudje, ki nimajo za jesti, ki nimajo vode, elektrike, te stvari, dostopa do vode, tudi pri nas, recimo v Sloveniji. Pa raje pač ne razmišljamo, ne. Jaz ful ne maram tega, ko več reče ljudje, ja, ne gledam več novic, ne gledam teh stvari, tam je sama negativa, vse res, dostikrat, ne, vidiš, to se dogaja, vojne, ono, tisto, tretje. Rabiš odklop, jaz tudi mi je fajn, če kdaj ne vklopim televizije, ne, ampak probam pa vseeno slediti temu, kar se dogaja, ker se mi zdi, da kot socialni delavec vseeno imaš odgovornost, da nekako poznavaš okolje, v katerem živiš, pa kaj se dogaja, vse te neke stvari, te neke krivice, ki se dogajajo, nepravice, ali kakorkoli, da jih pomagaš potem lahko tudi lažje odpraviti. Če ti ne veš, da nekaj obstaja, seveda ne boš razmišljal o tem, ne. Moraš se spoznati z okoljem, ne. In se mi zdi, da odgovornost socialnega dela je, da res pozna svojo okolico, da ve, s čim se sooča in tudi, da pozna neke stvari, ki pomagajo premostiti težave ljudi. Se pravi, če imamo odvisnike, jaz kot socialni delavec moram vedeti, kam lahko njih usmerim po pomoč, recimo. Zdaj, ali so to kakšna društva, nizkopražna, visokopražna, kakorkoli, to je samo primer. Moram poznati te stvari, ne, da sem malo odtaval, ne, od vsega tega. Ampak ja, pomembno je, da se dogajajo vsaj v decembru te neke stvari. Fajn pa bi bilo, no, da jih prenesemo potem na celo leto, da pač ljudje vidimo, da pač ta družbena odgovornost naša neka je celoletna oziroma večna, no, tako bom rekel, ne. Zdaj eni bolj, eni manj, ampak vsak lahko nekaj naredi in ne rabi samo decembra, lahko tudi junija, lahko tudi avgusta, ker ljudje pa rabijo pomoč, ljudje, ki rabijo pomoč skozi večini. To zdaj se me zelo dotaknilo, kar si rekel, ker lahko začneš že pri sebi. Spomnim se, lani za Božič smo imeli v uredništvu idejo, da obiščemo za Božič zavetišče za brezdomce. In sem nikoli ni se to uresničilo, no, ampak sem slišala od drugih novinarskih kolegov, da je že prišel odgovor, če vas ni čez leto, pa tudi za Božič ne rabite hoditi. In se mi zdi, da tudi kot novinar in tudi seveda vsi ostali, tako kot si rekel, lahko začnemo pri sebi, ne. Ja, tako, sem ne govoril mi, ne, ker se mi zdi pač, da vsi to malo pozabimo včasih, ne. Ampak zdaj pravim, kdaj je najboljši čas za pomagati delati neke spremembe, pa za pomagati ljudem, da bo imeli boljša življenja, zdaj, ne. Okej, zdaj je res december, ne, ampak recimo, če bi bil zdaj februar, zdaj, zakaj ne zdaj, zakaj jutri, zakaj takrat, ko se to pa to sestavi, ne. Zdaj smo pač v taki družbi, se mi zdi, pač ful se je ta shift neki zgodil, vse to skozi poudarjam v vseh teh nekih podcastih, intervjujih ali karkoli, da smo pač šli iz onega kolektivnega v individualno, se pravi pač zdaj bolj v ospredju človek kot individualna oseba, se pravi jaz najprej moram zase poskrbeti, pol pa za vse ostalo, ne, ampak zase, kaj to sploh pomeni? A je to dovolj, da imam jaz streho nad glavo, da mi je toplo, pa da imam za jesti, ali to pomeni, da lahko grem še na dopust, ali da si lahko kupim še novi avto, ali da imam bazen pred hišo? Kaj to pomeni, ne? To se mi zdi zelo rabljeno, ne? Danes, ko rečemo, ja, moram najprej zase poskrbeti. Ja, okej, ne, ampak človek v bistvu zelo malo nekih stvari rabi, da je lahko zadovoljen. Je pa spet odvisno to, kak svet si dan, ne, in okolje, ne, ampak ravno zaradi tega se mi zdi,
da bi mogli malo bolj se razširiti, razširiti svoje poznavanje te okolice naše. Ne? Ker jaz verjamem, recimo, da sploh recimo ljudje, ki živimo v nekih blokih, pa to niti ne vemo, kdo so vse naši sosedje, kako pomoč rabijo. Ne? Ja, vidim sosedo spodaj, ne? Ko že ima malo demence, pa to, okej. Ona bo rabila dosti neke pomoči v zelo bližnji prihodnosti, ne? Ampak ne veš pa recimo, če ima družino, ki ji hodi pomagati, ali prijajo enkrat na teden k njej, ali prijajo vsak dan k njej, ali je čist sama, pa nima nikogar, pa je to, da je odpreš vrata maksimum, ki nekdo naredi za njo, ne. Pač ogromno je tega, ne, in pač mislim, da moramo ljudje postati predvsem najprej na prvi točki malo bolj dovzetni za okolico in za stvari, ki se okoli nas dogajajo, ne. Šele takrat lahko potem res pomagamo, ne. Zelo malo pa rabimo narediti, no, da soljudem polepšamo stvari. Ja. Je to tvoja želja za leto 2025? Da, definitivno. Super. Boš kaj odrepal še za konec? Jaz imam flow, krompir in meso. Šala, hvala. Hvala lepa, Mišel, da si bil naš gost. Hvala za povabilo, bilo je fajn. Prijem še kdaj. Tako, tudi meni v veselje, hvala. Hvala tudi vam, da ste zdržali do konca. Moje ime je Tjaša Gajšek. Sedaj kot ponavadi sledi še reklamni blok za to, kaj bomo brali čez vikend. Poslušajte, berite in klikajte Večer za vikend, ker smo z vami in za vas tukaj vsak trenutek. Zdravo, poglejmo, kaj so pripravili kolegi za sobotno in nedeljsko branje. Večer v soboto prinaša naslednje zgodbe. Matej Grošelj in Matija Stepišnik sta se pogovarjala s predsednico Republike Slovenije Natašo Pirc Musar. Opravili so bilanco leta in pogledali v leto 2026, ki bo dvojno volilno, a trenutno se seveda vse vrti okoli parlamentarnih volitev, ki bodo marca. Kakšno kampanjo pričakuje predsednica, o katerih temah bi sama rada slišala argumentirano in strpno razpravo? Kako vidi trenutno stanje slovenske politike, kako je delo v mandatu opravila vlada in kako je ravnala opozicija? Spregovorili so tudi o globalnih premikih in prelomih. Bo sama čez 2 leti znova kandidirala? Veliki intervju s prvo med enakimi, predsednico republike. Razkrivamo osnutek medvladnega sporazuma med ZDA in Slovenijo o jedrski energiji. Nastal je v času, ko se Gen energija na vse pretege trudi zagotavljati transparentnost izbire dobavitelja. A kaj, ko dokumenti, ki smo jih pridobili, vse kaže, da so favorit ZDA. Še več, obstaja opozorila, da bi s takim sporazumom popolnoma izključili konkurenco. Obiskali smo Marjana Mohoriča, očeta našega kolesarskega asa Mateja. Kakšno je življenje s Parkinsonovo boleznijo? Pišemo še o nekoč Titovem velenju, o kolesarskih asih v Španiji ter o najbolj bizarnih božičnih filmih. Da, božični škrati so lahko tudi nasilni. Vabljeni k branju in ne nasilju, pravijo kolegi iz sobotne priloge. Pa v nedeljo? Poglej, mami, naš vlak vozi kot raketa. S hitrim vlakom od Gradca do Celovca ali kako nova železniška povezava v 41 minutah briše razdalje, spreminja vsak dan in odpira vprašanje, zakaj so v nekaterih državah vlaki prva izbira, drugje, denimo v Sloveniji, pa še vedno zadnja. Brata, ki držita skupaj, Matej Šalehar, vodja zasedbe Tribute to Love, in Miha Šalehar, radijski voditelj in pisatelj, sta te dni pogosto skupaj. Na Silvestrovo bosta v City teatru BTC imela kar 2 nastopa. Njuna predstava, Brata, je zelo zabavna, vendar tudi osebna. Občinstvom pripovedujeta o bratskem rivalstvu, ljubosumju, težavah z dekleti. Ko iz pozabljenega se šiješ novo zgodbo. Zgodbo Anselma je leta 2011 začela Ana Malalan, ko je priredila prvi tečaj šivanja, česar se je sicer lotila iz lastnega dolgočasja. Da vam ta konec tedna ne bo dolg čas, skrbita naši prilogi v soboto in v nedeljo, vabljeni k branju in klikanju tudi na splet.